Info, Izo in vsi drugi dramovci, zdravo. Pred tednom dni je vlada preklicala epidemijo, ki jo razglasila 12. marca. Še naprej pa veljajo nekateri zaščitni ukrepi za preprečevanje širjenja virusa, drugi pa so že odpravljeni. Vrhunski športniki in rekreativci se tako lahko spet gibate na igriščih, dovoljeni so tudi kontakti. Trenirate lahko v vseh športnih objektih in na vseh površinah za šport v naravi. Omogočene so tudi tekme do vključno državne ravni, kar pomeni, da se za zdaj še ne morete meriti na mednarodnih športnih tekmovanjih. Upoštevati pa je treba še vsa druga priporočila, zato na tekmah ni gledalcev. Na igrišče so se že zapodili tudi člani nogometnega kluba Mirna. Po dolgih dveh mesecih mladi nogometaši ta teden spet trenirajo tako, kot so pred epidemijo. To so že res komaj čakali. Pogrešal sem trenerja, pogrešal sem treninge. Tudi igralce, ki so dobri igralci. Ko bo ta zihta, nekaj prite za mano. Gre? Malo mi je bilo tudi dolg čas že doma, ker sem pogrešal nogomet. Namesto tega sem igral pa video igrice nogometa. Dvomesečna prekinitev treningov je dolga doba. Tako dolgo nogometaši ne počivajo niti po zimi. To se zdaj gotovo občuti, čeprav so se mladi športniki trudili vzdrževati kondicijo. Ker dveh mesecev nismo imeli treninga, sem že malo skoraj pozabil igrati nogomet. Zdaj sem se spet spomnil nazaj. Malo sem kondicije zgubil. Živim v vasi in ko sem imel čas, sem se pač odločil, da bom šel, ne vem, teč. Tekl sem, pa tudi žogo sem treniral doma. Sem z bratom tudi treniral. Končno so dovoljeni stiki med športnimi treningi več kot dveh oseb, kar do zdaj ni bilo dovoljeno. A marsikaj je tudi na treningih drugače. Ne smemo nekaj se ful družiti, pa ta razdalja 2 metra, pa garderobe ne smemo uporabljati. V bistvu moramo priti že zrihtani na trening, sem da se pač preobujemo v kopačke. Organizacija športnih tekmovanj je dovoljena do vključno državne ravni v športnih panogah brez gledalcev. Navijači ti dajo neko spodbudo, ki ves čas navijajo zate. Se bomo mogli navaditi tudi brez navijačev. Tekme so v bistvu zdaj konc. Se pripravljamo za drugo leto. Treniramo 3 krat na teden po 1 uro. Pripravljamo se, da bomo naslednjo sezono čim bolj uspešni.